Zdravo, sem Mojca, nekaj ti imam za pokazati. Pridi z mano. Izgleda naporno. Ampak, ko poskusiš, vojska postane del tebe. In nič ni pretežko. Meni je vojska spremenila življenje, zato vabim tudi tebe, da se nam pridružiš. Ravno sedaj potekajo prijave. Prijavi se tudi ti. Morda je ravno Slovenska vojska tvoj naslednji korak. Prijavi se na postanivojak.si.